Včeraj torej je televizija Slovenija postregla z odličnim humorističnim programom, mi smo pa mislili, da gremo gledat hokej. Hokejisti so premagali Hrvate, ampak prava zvezda je bil Andrej Staren. Prav gotovo, seveda, trd. Ja, trd, to je tisti pridevnik, ki bi bil primeren za opis včerajšnjega njegovega stanja. Zdaj že pri napovedi je bil malo čuden. Poštovane gledalke in gledalci, ljubiteljice in ljubitelji hokeja na ledu, lepo zdrav. Pa smo pomislili, mogoče ima kaj zubmi narobe, tako čudno, razumete. Ampak potem je še par cvetk natrosil, pa je bilo jasno, ocenil je tekmo recimo. Če rečem, ogrevanje številka 3, ja, tako je. Tako, ne. Pa je malo zamešal igralce. V igro Razingar, Šivic in pa Mušič, oziroma Murič. Tudi ni čisto dobro videl. Rodvan Pavlin podaja kroz biografi. Pa seveda težave s štetjem. Težave naših z igralca manj na ledu, oziroma z igralca več na ledu. Zanimivo je komentiral poškodbe. Kot kaže, glavni sodnik dobil ploščico v roko, da seveda povzroča hude bolečine. Ja, povedal je, kakšen je pak. Se sem dejal pred dnevi, da je ploščica kot konzerva od Gavrilovičeve paštete, seveda. Seveda, ne. Komentiraj me lahko strnemo v tele besede. Vem, kaj se daj se dogaja. Zato ni čudno, da je komentiral samo prvo tretjino. Moje ime je Zoran Radisavljevič, žal smo izgubili vezo z našim komentatorjem Andrejem Staretom. Ja, ampak smo pa zmagali 4-2, pa se lahko zraven še fino nasmejali, a ni to lepo?